Navadna je godičnica ali arbutus, v nedo je zimzeleno drevo ali grm, ki zraste nekaj metrov visoko. Steblo ni ravno, les ima zelo trd, primeren za strugarstvo. Večji kosi lesa težko zagorijo, na koncu le razpadejo žerjavico. Navadna je godičnica in značilen predstavnik sredozemske makije. Potrebuje tople lege, raste lahko na zelo kamnitih tleh. Zelo dobro se obrašča in jo lahko uporabimo tudi za žive meje. V mesecu oktobru in novembru rodi rdeče jagodičaste plodove, katere v Dalmaciji prekuhavajo marmelado ali žganje. Lahko pa se jo je tudi presno. Jagoda vsebuje skleroide, kamene celice, ki v ustih pustijo peskasto strukturo. Navadna jagodičnica je redka rastlina, ki cveti in rodi v istem obdobju. Cvetovi in plodovi se na rastline nahajajo v istem času, kar priča o dolgem razvoju plodov. Cveta do plodu potrebuje ta rastlina kar celo leto. Drugače, navadna jagodičnica ne prinaša velikih gospodarskih koristi. Je pa lep okras ob morski krajini in vrtovom.